Kordiljera Vajvaš z najvišjim vrhom Iropaha, ki meri preko 6600 metrov, velja za drugo najvišje gorovje tropskega pasu na svetu. Zaradi svoje naravne pestrosti in pa tudi ohranjenosti pa se je prislužila tudi vzdevek Lepotica perujskih Andov. Obiskala si že številna gorstva po svetu. V kakšne gorske predele te pa drugače najbolj vleče? Na zadnje leta pretežno predvsem Azija, sicer pač najvišji predeli, največ Karakorum, ki mi je tudi pač po strokovni plati bliže. Sicer pa so mi še vedno zadušil najbolj pri srcu Andi, bela kordiljera kot tista, ki sem jo obiskala kot prvo, recimo tudi ekvadorski Andi, in pa tista najbolj pri srcu mi je pa vsekakor kordiljera Vajvaš. Ravno okrog te kordiljere Vajvaš, za kakšno gorstvo gre, kje se sploh nahaja, mogoče ga lahko malo opišeš? Kordiljera Vajvaš je pač v Peruju, je nekako pač del 7000 km dolge verige pač Andov in se nahaja južno od Bele kordiljere. Ta je mogoče najbolj poznana, ne, tam so tudi nekako najvišji vrhovi Peruja. No, Vajvaš je pa mogoče malo manjše območje, torej južno smo rekli od pač Bele kordiljere. Je pa poznana predvsem po svoji mogoče težji dostopnosti. Izjemni tudi reliefni razgibanosti, tudi visokih vrhovih, pa zaradi manjše poznanosti je mogoče pač z tega vidika še toliko bolj zanimiva. Kordiljera Vajvaš si drugače prislužila tudi ime ali pa vzdevek Lepotica perujskih Andov. Katere naravne značilnosti jo pa delajo tako lepo? Je podobno kot vsi Andi, ne? Se pravi, prvo je pač najprej visoke nadmorske višine, te najprej privlačijo, ampak te niso same po sebi lepe. Ne? Lepa je pač sama pokrajina, izjemno lepi ledeniki, ki nažalost dosti hitro pač izginjajo v zadnjih nekaj desetletjih. Potem je izjemna tudi geološka sestava, ki pač daje pestrost potem tudi rastlinskemu svetu in pa potem hkrati tudi prilagojenost ljudi na življenje na teh nadmorskih višinah, to je tam 4 do 5 tisoč metrov, do kamor pač sega še poselitev v tem delu. Tako da pač človek skupaj pač potem z naravo ne, nekako daje res tisto pravo podobo kordiljeri Vajvaš. Pa mogoče res velja izpostaviti torej ledenike in pa seveda tudi ledeniška jezera, ne, ki so pravzaprav zelo, zelo tipična za kordiljero Vajvaš. Kdo so pa drugače domačini, ki na tem območju živijo in kako sploh zgleda njihovo življenje? No, domačini so pač v tem delu Peruja, ne, na splošno so to pač potomci Inkov. Mogoče je ta kordiljera Vajvaš močkan specifična, ne, pač v primerjavi z ostalimi gorski pogorje v Peruju, ker je bila močkan kasneje naseljena, recimo kot pa recimo kordiljera Vajvaš. Tako da nekako so začeli naseljevati po prihodu Špancev šele, ne, se je začela potem res ta kolonizacija. To se odraža predvsem ne nazadnje tudi v njihovih oblačilih, a ne, ker so recimo primerjavi s kordiljero Blanko, recimo so precej ali belo pač gorsko verigo, mečkan drugačni, bolj so že mogoče bolj španski, a ne, se pravi, da pač imajo drugačna krila, drugačna pokrivala. Zdaj živijo tam nekako do 4800 metrov, recimo tako, da so pač še naselja, a ne, potem pa pasijo še mogoče nekaj 100 metrov višje, tukamor pač je še pač prisotna sama vegetacija, a ne, ki pač omogoča tudi pašo. Ukvarjajo se predvsem s očevrejo, ta je najbolj tipična za kordiljero Vajvaš, a ne, pač ker je premalo hrane za kakšno govedo, recimo sem in tja že imajo, okay, ampak pretežno je pa to pač kar očevreja. No, pomembna dejavnost v kordiljeri pač Vajvaš je pa tudi rudarjenje. Ne? To je pač zdaj že kar nekaj stoletij prisotno, še vedno je, ker tako torej, kordiljera Vajvaš kot nasploh Andi so poznani pač po svojih rudnih bogastvih. Tako da rudarjenje torej skupaj potem s to očerejo recimo, ne, je mogoče najbolj tipično, poljedelstvo pa mnogo manj, ker pač naravni pogoji na tem območju niso primerni za pač poljedelstvo, mogoče kakšen krompir, pač polja, ječmena še, zdaj kakšna bolj intenzivno, a ne pa poljedelstvo pa tukaj ne pride upoštev. To območje so tako znanstveniki kot tudi alpinisti začeli odkrivati relativno pozno. Kako je pravzaprav potekalo? No, tako kot posod po svetu. Najprej so prišli znanstveniki. Ne? Ti so začeli pač odkrivati bolj ali manj pač ta težko dostopna gorska območja, tako da tudi kordiljera Vajvaš je doživela svoj prvi obisk v začetku 20. stoletja. To so bili nemški geografi in kartografi. Potem so jim sledili Američani, ravno tako spet geografi in kartografi. Ti so izdelali pač tudi prve karte tega območja. Skartirali so tudi ledenike, izmerali nadmorske višine, tako da nekako prva informacija o območju takrat prišla torej v svet.
Nasledili so jim pa potem mogoče bolj kombinirane odprave, se pravi geografi, kartografi in alpinisti, ker alpinisti so pač bili sposobni toliko visok prilest, da so pač prinesli tudi kakšne kamninske vzorce, recimo so dejansko potem tudi izmerali nadmorske višine na teh vrhov, tako da je bila ta kombinacija v zgodovini vedno pač zelo priljubljena. No, potem pač nekako po drugi svetovni vojni sledi bolj razmah alpinističnih odprav, tako da sledi potem tudi prva slovenska odprava leta 1977. No, potem pa dolgo desetletje, skoraj tam desetletje, 15 let ni bilo odprav, ker je bilo pač območje zaprto, ker je bilo to pač območje urjanja teroristične skupine perujske Sendero Luminoso ali Svetla pot. No, nekako po letu 95 pa potem se spet območje bolj odpre in zdaj doživlja res velik obisk, vsako leto zelo pač je pač obisk povečan, območje priljubljeno. Nekaj pač pripomore tudi pripomorejo objave o posameznih vzponih, o odpravah, tako da to pač pripomore k vedno večjemu obisku tega območja. Prva slovenska odprava na to območje je potekala že daljnega leta 1977. Katere vodja si bil ti? Kako je pravzaprav prišlo sploh do pobude za to odpravo? Ja, do pobude prav za Vajvaš je prišlo kar z nekaj strani. Kot vsi vemo, naš Mihelič, Tine Mihelič, je poznavalec Andov, da v bistvu on je bil tisti, ki nam je takrat dal idejo o tem, takoj zatem ali ob njem Sandi Blažina, ampak piko na i je pa dal s diapozitivi in s posnetki Sepp Majerl, to je avstrijski alpinist, z Lienca doma, Messnerjev soplezalec v tistih mladih letih, njegov vzornik tudi, v njegovi knjigi opisuje vsa ta razmerja in njuna skupna pota. No in po tistih diapozitivih potem ni bilo nobenega dvoma več. Kordiljera Vajvaš je tista ta prava kordiljera, ki nazobčano štrli nekam iz andskih pamp direktno v nebo. Kaj je bil pa cilj odprave in pa kako je potekala? Cilj odprave je bila Jirišanka. Jirišanka, andski Matterhorn, sta fantastično obliko, je vabljiva. Ampak, ko smo stali pod Jirišanko, z našo opremo, borno in s povratnimi kartami letalskimi že čez 3 tedne, smo ugotovili, da to ne bo šlo. Obrnili smo se rahlo levo in tam je stala severovzhodna stena Jerupa Hegrande, s svojimi 1400 metri, s fantastično flanko, spodnjim stebrom, je bila kot nalaz za nas. In takoj smo štartali. Zobe nam je pokazal ledenik pod Jerupaho, ki se pne kar 600 višinskih metrov z padcem, zelo strmim padcem, tako da se nenehno podira in ušli smo mu v pobočje Jerupahe Čiko, male Jerupahe in po policah do stene. Takoj smo začeli potem s stebrom v steni na desni strani, s prvenstveno smerjo in v steber smo napeli par 100 metrov vrvi, fiksnih vrvi, ker smo mislili to splezati lepo v himalajskem, v ekspedicijskem slogu za vso odpravo. Ampak ugotovili smo, da to ne bo šlo, ker se je gora podirala dobesedno čez dan. Tako da smo ta jurišna naveza, Janko Ažman, Dorči Kofler, pa midva z Marjonom, Marjanom Manfredo, smo štartali eno 10. uro zvečer, en dan, in jurišali čez noč v tem najhujšem, najbolj strmem delu, pa preko ledenih flank, na levo navzgor, pod greben. Janko je zlomil ledno kladivo, tako da sta z Dorčem zaostala, midva z Marjonom so bila pozno popoldan na vršnem grebenu, proti vrhu. Tam je Marjon skorajda padel skozi eno past na nasprotno stran gore in sledil je takoj povratek v enem vročem kotlu do Jankota, ampak noč nas je kljub temu ujela. Tako da smo bivakirali na 600 metrov višine, brez vsake opreme, da je bilo kar zoprno. Zjutraj me je zadel še en kamen v levo lopatico, tako da sem ohromal levo stran in so me fantje spuščali ostali del stene po vrvi navzdol in stena je bila naša. Večkrat si bil tudi v Himalaji, med drugim si bil leta 1975, tudi član moštva. Ne samo član, tudi povzpel si se na 8000-čak, prvi slovenski 8000-čak Makalu. Kako bi primerjal to odpravo pa mogoče te Himalajske gore za gorami v Kordiljeri Vajvaš pa v sponom v Vajvažu? Ja,
Odprave, to so čudovite stvari. Že zato, ker točno veš, smo sami ta pravi skupaj. In tu obe odpravi sta bili točno taki. Starimi znanci, z nabrušenimi, z istimi cilji. Kar se pa tiče gorstov, je pa spet tako, da je vsako gorstvo posebej ima svoje čare in čudež narave. Vsako gorstvo z samim z geografijo, z naturo, z ljudmi je nekaj posebnega. Zato se primerjati ne da. Tudi ne bi rad to primerjal. Vsako od teh gorstev sem doživljal popolnoma po svoje. Himalajo z višino, z neverjetno čistočo, andske višave, andske vrhove, spet drugače s Pampo, z amazonsko nižino, z oblačnostjo na zahodu, s popolnoma drugačnim snegom, s drugačnim bleščanjem in pa seveda z drugačnimi ljudmi. Indijanci Kečua tukaj so me presenetili svojo skromnostjo, svojo tihoto, umirjenostjo, na drugi strani pa so me Nepalci spet razveselili s tem pristnim veseljem, s tem pristnim veseljem doživljenja. Tako da v tem sem doživljal bistvene razlike.